Drugo, kar je pa pomembno in se tudi postavlja kot pogosto vprašanje, zlasti torej v tem obdobju 4 do 6 let, kako je z načinom igranja in pa izražanja domišljije v igri otrok. In mi vemo, da se najbolj pogosto domišljija izraža ravno v tako imenovani domišljijski oziroma nekoliko širše ji rečemo simbolni igri. In ali je pravzaprav pomembno, ne, da se otroci v tej starosti zelo veliko igrajo domišljijsko, ali bi se morali več igrati z različnimi didaktičnimi igračami, ki ga slej ali prej pripeljejo do nekega cilja, do novega vedenja, spoznanja in podobno. Torej, to so tudi druga resna vprašanja, ne, ki si jih postavljajo raziskovalci, predvsem zato, ker ugotavljamo, da otroci, ki prihajajo iz družin, kjer imajo starši nižjo izobrazbo, oziroma je ta kulturni kapital, socialni in pa kulturni kapital bolj šibak, ne, da se ti otroci igrajo manj pogosto domišljijsko in da je njihova domišljijska igra na nižji razvojni stopnji, kot bi lahko bila. Ko se pogovarjamo z starši, ko se to preučuje, ne, kje so razlogi, ne, za relativno redko, pa hkrati razvojno nizko domišljijsko igro, dobimo zelo hitro enoznačne odgovore. Na ravni verjetja v pomen otroške igre imajo starši z nizko izobrazbo razvita neka prepričanja, da če se otroci že igrajo, potem naj se igrajo tako, da se bodo nekaj naučili. In bolj, ko je otrok blizu vstopa v šolo, ne, torej tam okrog 6. leta, bolj je to prepričanje močno. V šoli je tako, tako, ne, pri tem se tudi šolski otroci domišljijsko igrajo, prepričanje izredno močno o tem, da naj se otroci igrajo za neko koristjo, za možnostjo doseganja nekega rezultata, nekega znanja in ne na ta način, da se na primer pogovarjajo samo s sabo, da se pogovarjajo z namišljenim likom, da prevzemajo različne vloge v imenu igrač, ki jih imajo, in podobno. To se zdi, a ne, pravzaprav enemu pomembnemu delu staršev popolnoma nepotrebna igra. To je nevarno in kolikor se le da, je fino, če poskušamo starše, a ne, ki imajo taka prepričanja, preusmeriti na to, a ne, da je dolgoročno neskončno pomembno za otroka, da se igra, tudi domišljijsko, oziroma je to pravzaprav celo njegova najbolj pomembna igra.